to je pilot. Pilot, ja. Ja, telefon? Ja, povej. Trenutno še ne, še on kolega je rekel, da bo ob 8 najverjetneje v centru. Mogoče še tega roka, Savo, povlečemo v Lidl. Ne, kak češ? Polje pa nisem dobro. Dobro. Kaj da? Boho. Bomo videli, no, ne vem še, koliko je on kolega. Dobro, ajde. Dobro. Torej, ja. Bog, kaj? Nekaj, ne sem imel telefon. Zdravljen, mi zba sma Rock in Pero. Čau. Jaz sem Rock, on je Pero. In to je improvizacijska kolumna, kjer bote dobili odgovore na vaša vprašanja. Jaz bi te sem nekaj popravil, ne moreš reči Rock in Pero. Pač najprej moraš povedati drugega ime, ne? Se pravi Pero in Rock. Pero... Mi je sva Pero in Rock. Mi zba sma Rock in Pero, bi mogli reči. Egoist. No, vredo, pač, kaj se hodno povedati? Tukaj odgovarjamo na vprašanja, ki jih imate vi na spodnje tukaj, dobro. Ne, ne, pač... Če ni nič, ne, dobro. Ne, pač, mislim, pot, ka... pot, napišite komentarje in mi dva odgovorimo. Ja, pač komentirate s vprašanji, če se le da, ker pač trdini stavko pač ne morajo odgovoriti. Dej se stoji v kadru, no. Sej, sej, vredo. Jaz bom povedal nekaj o sebi. Jaz sem Rock in sem fizik, oziroma bom. On hoče biti fizik, ne? Ne. On ni fizik, ne? On študira fiziko na pedagoški fakulteti, ja priznaj, ne? Tako, se spoznam na... fiziko in tehniko. Ja, poučevanje fizike. Ja. Tudi lahko iz fizike, če ne znam, bom povedal, če ne bom znal, si izmislil. Jaz sem pa itak, ne? Uni, dipel, ING, KM, ING... kemijski inženir, kakorkoli že, nekaj povezavi med kemijo in strojništvom. Drugače pa ja, lahko tudi kaj vprašate na to temo. Lahko rečem temu, da sem že doštudiran študent, nek ta zelo. No? Tako da je lahko tudi kakšne iz študentskega življenja, kakorkoli že. Ja, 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 super, super. To bi šlo, to mi je ljubo. A ja, da pa še to poviva, ne, tudi bo imela sodelovko, sodelovka, ki bo pomagala pri teh zapletenih vprašanjih. Kaj ni ena noga? Da bo zbrala vprašanja in jih bo nama posredovala. Tako da mi zva vprašanj naprej ne vemo. Ne moramo se pripraviti, ne moramo študirati. Tako da bo čist impro. Bistvo je na improvizaciji. Čeprav, kaj pa vemo. Itek bomo potem priredili, pa bo v Photoshopu z druga. Ne. Evo, to je to. Lahko začnete spraševati. Kaj da koliko?